Zdravo, sem Miha, nahajamo se v Laškem, na levem bregu reke Savinje, obdani z gozdom na gozdni jasi. Tukaj vrtnarimo na družinskem vrtu za potrebe naše družine. Obdelujemo 130 kvadratov. Primarno vrtnarimo zato, da družini lahko ponudim najboljšo kvaliteto zelenjave. V bistvu vse skupaj se je začelo s tem, da sva z ženo dobila prvo hčerko. Ko smo začeli uvajati gosto hrano, sva se začela spraševati o kvaliteti in o izvoru te hrane. Ker smo pa bili še takrat študentska družina, smo imeli v Ljubljani, v Rožni dolini, je bil skupnostni študentski vrt, kjer sva se pa v bistvu tudi prvič srečala dejansko z vrtom. Žena iz bloka, jaz iz hiše, ampak nobenih izkušenj z vrtom. In s selitvijo na to posestvo leta 2019 sva v bistvu takoj začela z vzpostavitvijo vrta, ker se nama je zdelo to primarna stvar, da začneva. In smo v bistvu že takoj začela z vrtom brez prekopavanja in smo v bistvu tam naprej samo še gradila in kompostirala. Beseda samooskrba, ko se nama je zdela zelo zanimiva, so ugotovila, da v bistvu lahko govoriva o samooskrbi z zelenjavo, ker vse drugo je še veliko več dela. In tudi sonaravno vrtnarjenje, brez umetnih gnojil, brez škropil. In v bistvu, ko sva začela tukaj vzpostavljati, seveda pridejo sorodniki, sosedje, so naju vsi gledali, kaj vidva delata, in pa so bili razni komentarji, če nič ne pošpricaš, nič ne bo rastel, tukaj ne bo nič rastel, brez veze to delati. Ampak midva sva vseeno imela neko svojo špuro in se trudila naprej delati posebej. Kar se mi zdi fajn je to, da ker sva v bistvu, ko sva začela z vrtnarjenjem, nisva imela nekega predznanja in bila omejena, kako je treba z vrtom delati, ampak sva v bistvu že takoj štartala v vrt brez prekopavanja in o pomembnosti, da ne orješ oziroma štihaš dodajanje komposta in to. In skozi čas se je v bistvu pa pokazalo to, da pa nama vrt uspeva, in sosedje ali kdorkoli, prijatelji, pridejo k nama in naju sprašujejo zdaj v bistvu rekel, tisti ljudje, ki so najprej rekli, to ne bo nič, pa so naju čudno gledali, zdaj pridejo, kaj pa to delata, Tako da v bistvu zdaj, ko gremo midva, kdaj komu na obisk, vidva, da se v bistvu svojim dober vzgled, bom tako rekel. Vrt imava v naklonu. To nama vsem predstavlja nekaj izzivov pri močnem deževju. Sama tla, kjer je lapor in ilovica, to pa pomeni, da je po zimi blatna drsalnica, poleti, ko pa sonce izsuši, je pa trd beton. Tako da je bilo kar nekaj izzivov v prvih letih, da smo v zemljo, kjer raste zelenjava, spravili v neko primerno obliko, da lahko kaj zraste sploh. Tukaj smo takoj začela v bistvu z pridelavo svojega lastnega komposta. Zelo veliko komposta, dajanje na grede, polaganje se pravi komposta povrh gred. Obenem sem pa kasneje začel uporabljati tudi široke vile za prezračevanje, s čimer v bistvu še pospešim, da ta organski snov, ki je v kompostu, se še hitreje pomeša z ilovico in na ta način je prišlo, da imamo recimo zgornjih 5-10 cm zemlje takšne, ki ne razpoka poleti in po zimi ni blatna drsalnica. Začne se seveda, da kličeš staro mamo, kdaj daš česen v zemljo, a solata se že zdaj seje. To so bila, se pravi, osnovna vprašanja, ki pa smo jih dosti hitro prerastali in so v bistvu vprašanja postala bolj zahtevna in tudi potreba po bolj točnih odgovorih. Tako da skozi čas sem nekako si zbral en vir informacij, iz kje črpam. Definitivno so tukaj vse sosede in stare mame, kjer smo začeli. Potem pa smo šli naprej na internetu, je pa Charles Downing, Robi in Tjaša iz vrta Obilja, Aljaž Plankl, še marsikateri drugi, ki jih v bistvu ogromno, ampak če bi izpostavil, so definitivno to trije. Bi rekel,
probamo živeti zdrav duh v zdravem telesu. Skrbeti s hrano za zdravo telo in z delom za zdravega duha. Nepogrešljivo orodje je desna roka, kadar ta ne zmore, mi pomaga tudi leva roka, tudi pomaga mi seveda žena in sin. Drugače pa probamo, mogoče je neka tista začetna vizija, kako boš vse dal v zemljo, pa bo vse raslo, pa bo vse super fajn. Po sezoni 2 vidiš, da je treba v bistvu si z marsičem pomagati. Zdaj razen plevel imamo nihajno motiko pa ori, to oboje uporabljam. Potem pa nepogrešljivo je seveda so protiinsektne mreže, ki ščitijo pred metulji. Tukaj sploh, ker želim ohranjati cvetoč travnik, to pomeni, je to raj za metulje in imamo metuljev nešteto, tako da brez mrež tukaj ne gre. Definitivno sem pa zelo vesel, da sem letos uspel namakalni sistem vzpostaviti, ko zvečer, ko rabim zalivati, odprem pipco in ne nosim več kangel, tako da to je mogoče še en tak zelo velik prihranek časa in energije. Definitivno pa vidim, da je imeti lep, bujen, cvetoč vrt velik izziv in ni to nobena šala, tako da vsa čast v resnici vsem vrtnarjem in vrtnarkam, ki jim uspe kljub vsem izzivom, točam, sušam in vsem imeti in se truditi za vrt. Drugače pa probam vse obiske, ko pridejo in predstaviti vrtnarjenje kot nekaj, da je to zelo enostavna in super zadeva in jih na ta način spodbuditi, da bi še oni začeli z vrtnarjenjem. Največ zadovoljstva, bom rekel, mi pa da občutek, ko se cela družina usede za mizo, pa je po možnosti polna miza, veliko ene hrane in ko pogledaš po vso to hrano in si tako, samo olje in sol ni moje, vse drugo smo sami predelane. To mi pa res da eno zadovoljstvo. Rekel, se mi malo že oči zasolzijo, res. Neko tako zadoščenje dobim ob tem, ko vidiš ves trud, v bistvu na koncu je tvoj rezultat na mizi. Želim si pa, da bi vsak imel priložnost poskusiti z vrtnarjenjem in pridobiti izkušnjo, koliko enega znanja, časa in energije je potrebno, da iz semena nastane končen izdelek in v bistvu potem tisto, kar dobiš na koncu na krožniku. In obenem zaključiti krog s kompostiranjem, ki pa je že osnova za naslednji krog. In se mi zdi, da je ena taka lahko zelo lep uvid v življenje, da je to en cikel, ki se non-stop ponavlja in ni samo začetek in konec, ampak cikli, ki se ponavljajo in vrtijo naprej.